Hiša v središču Celja, v bližini železniške postaje na Razlagovi ulici 5, je prostor, kjer so zamrznili čas. V njej je deloval in živel znameniti fotograf Josip Pelikan, direktor Muzeja novejše zgodovine Celje Tone Kregar. Osnovni namen muzeološke in konzervatorske prenove je bil ta, da dejansko obiskovalca nekako poskušamo pričarati duh časa, v katerem je deloval Josip Pelikan oziroma v katerem je živela družina Pelikan, in prvi vtis, ko obiskovalec stopi skozi prostore, je skoraj da takšen, kot da je mojster recimo pred 5 minuti zapustil svoje delovne prostore in se bo vrnil iz malice ali pa iz kakšnega fotografiranja na terenu. Natanko 27 let po odprtju prenovljenega steklenega fotografskega ateljeja, ki je edini v Sloveniji in eden redkih v Evropi, so zdaj na ogled postavili celotno njegovo hišo. V kleti je sodobna fotografska galerija, v nadstropju, kjer se zdaj nahajamo, se pravi v visokem pritličju, je obnovljeni električni fotografski studio, ki ga je Josip Pelikan vzpostavil nekje v 30. letih 20. stoletja in v katerem so Pelikanovi delovali tako rekoč do konca 20. stoletja. V zgornjem nadstropju je obnovljeno družinsko meščansko stanovanje, v katerem prikazujemo meščansko bivalno kulturo prve polovice 20. stoletja. Na vrhu v podstrešnih prostorih pa je konferenčna soba, manjši depoji in kustodijat, se pravi nek tak večnamenski prostor. Ta zadnja obnova se je začela pred 4 leti po smrti njegove hčere Božene Pelikan. Projekt je skupaj z nakupom hiše stal dobrih 800 tisoč evrov. Precej zahteven projekt, ker smo začeli s projektom še preden smo imeli nekako zagotovljeno finančno konstrukcijo. Sovpadala je s časom COVID-a, sovpadala je s podražitvami materialov in storitev, pa vendarle nam je nekako, mislim, da zelo varčno in zelo ekonomično uspelo pripeljati projekt do cilja. Josip Pelikan, potomec čeških fotografskih mojstrov, je v Celje prebežal iz Idrije po prvi svetovni vojni, ko se je umaknil pred italijansko zasedbo. Se je skupaj z družino po spletu okoliščin znašel v Celju, kjer je kot podjeten in ambiciozen, kot je bil, zelo hitro zasledil podatek, da se prodaja stavba z fotografskim prizidkom, ki je bila nekoč last celjskega fotografa Johana Martina Lenca, ta jo je dal zgraditi leta 1899, po njegovi smrti leta 1916, pa kot rečeno, je ta posest ostala brez lastnika in Pelikan izkoristil to enkratno priložnost, najprej najel, kasneje pa odkupil cel objekt in se van skupaj z družino preselil. Bil je kronist črno-belih časov, v Celju je ustvarjal vse do svoje smrti leta 1977. Pelikan je bil predvsem vrhunski fotografski mojster. Se pravi, bil je mojster svojega poklica, bil je odličen obrtnik. To je bila tudi njegova temeljna dejavnost, temeljni cilj, temeljni namen. Izdelovati odlične fotografije, ki so jih ljudje potrebovali. Portrete, promenade, tudi panoramske fotografije, fotografije najrazličnejših objektov, pestre fotografske žanre najdemo v njegovem delu, ni pa nikoli pravzaprav stremel k temu, da bi bil označen kot umetnik. Njegova zapuščina osvetljuje razvoj fotografije v 20. stoletju. Je bil tudi tako uspešen v svojem poslu, da je lahko vse tem novitetam tudi sledil in tudi sam sproti nabavljal najrazličnejšo opremo na čelu s fotoaparati in vse to je seveda danes na ogled v tej hiši. Poznavalci fotografije znajo povedati, da so med predmeti, ki so na ogled, tudi kosi, ki bi nam jih zavidal marsikateri fotografski muzej v Evropi. Z njegovo pomočjo se je ohranil tudi spomin na grozote druge svetovne vojne. Ko je Pelikan posnel več kot 3000 različnih motivov, med njimi, kot ste že omenili, tudi na skrivaj recimo streljanje talcev, oziroma po njegovi zaslugi so se te fotografije ohranile, posnel jih ni on, in zato je Celje tudi kar se tiče fotografskega spomina na drugo svetovno vojno, res mesto z zelo bogato in zelo, zelo koristno zapuščino. A še več je lepih spominov, v Celju je užival velik ugled, med drugim je kot edini imel dovoljenje za vožnjo s kolesom po starem mestnem jedru. Ko je po drugi svetovni vojni doživel na nesrečo z avtomobilom in je imel težave pri hoji, se je v glavnem po mestu premikal s kolesom, mimo grede njegovo kolo je prav tako razstavljeno v fotohiši Pelikan
In je bil pravzaprav tudi pogosto zelo nestrpen zlasti do mladine, ki mu je nekako prišla na pot in jih je odganil za palico, ki jo je imel več čas sabo. Pelikanova hiša ni običajen muzej, individualni obiski ne bodo možni, vrata bodo odprta za vodene skupinske oglede po prejšnji najavi za največ 10 ljudi hkrati.